Srčan, v angleščino mi prosim prevedi tale stavek. Ja, okej. Okay. Mačka je padla v vodo in se na žalost utopila. Z lahkoto. No, dajmo. Da kad bom in da vatar, on den glu, and no more mjav, tršica. Ma tisto ten mjav, Srčan. Tršica, če ona glu iz den ne čveč,